iz Norveške. 197 metrov u prvi seriji. Težave skleta. Podobne težave kot sklet je imel v prvi seriji tudi Bjørn Einar Romoren. No in pred našim mikrofonom je tokrat Mitja Mežnar, zelo nakratko, kaj ti bliža se skok Jerneja Damjana. Mitja, predvsem nas zanimajo trenutne vremenske razmere na skakalnici, kako je vse skupaj izgleda? Ja, mislim zdaj, da se je mehen sonček pokazal, počasi prihaja termika, ki se je rab prele zdaj za te. Za dolge polete se bo.